Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Dobar dan. Vlada je na današnji 82. seji sprejela predlog novele zakona o osnovni šoli, ki prinaša mnoge novosti, med drugim na področju nacionalnega preverjanja znanja, razširjenega programa, pravic učencev pri šolanju na domu, uvajanja tujih jezikov in pravic učencev s posebnimi potrebami. O novostih, ki jih prinaša zakon, bo spregovoril minister za vzgojo in izobraževanje Darjo Felda. Vlada je na seji sprejela tudi akcijski načrt za zmanjševanje energetske revščine, ki določa cilje, ukrepe in sredstva za zmanjševanje energetske revščine v Sloveniji. Več o tej temi minister za okolje, podnebje in energijo Bojan Kumer. O začasni nedostopnosti nekaterih spletnih mest državnih ustanov pa bo dala izjavo ministrica za digitalno preobrazbo Emilija Stojmenova Duh. Najprej pa minister Kumer, izvolite. Hvala, Petra. Dovolite mi, da najprej povem, da je danes Statistični urad Republike Slovenije objavil podatke o letni inflaciji, ki je novembra z oktobrskih 6,9% nazadovala, torej padla, na kar 4,9%. Gre za 2% padec letne inflacije. Na mesečni ravni so se cene življenjskih potrebščin znižale za 1%. Predvsem je razlog v nižjih cenah elektrike, razlog je oprostitev plačila prispevka za obnovljive vire energije. Cenejša kot pred enim letom so še tudi trda goriva, in to za kar 26,4%, inflacijo pa so tudi ublažila za 0,4% prej omenjena trda goriva. Na mesečni ravni so se na statističnem uradu zaznali tudi prvo deflacijo po več kot letu dni. Največji vpliv na mesečno deflacijo je imela torej nižja cena električne energije, ta se je zaradi vladne odločitve za oprostitev plačevanja prispevka za zagotavljanje podpor proizvodnje električne energije v soproizvodnji z visokim izkoristkom in obnovljivih virov energije znižala za 18,8%, oziroma je to prispevalo k znižanju inflacije 0,8%. Te številke nam kažejo, da smo na pravi poti in da so naši ukrepi, ki jih delamo za ljudi in tudi za gospodarstvo, pravi. Danes je vlada tudi sprejela, kot že najavljeno, akcijski načrt za zmanjševanje energetske revščine. Gre za akcijski načrt za obdobje 3 let. Tudi ta ukrep gre v smeri pomoči predvsem ljudem. Ta načrt namreč določa cilje, ukrepe in tudi finančna sredstva za zmanjševanje energetske revščine v letih 2024 do leta 2026 in v ta namen bo namenjenih finančnih sredstev v obsegu skoraj 34 milijonov evrov. Dolgoročni cilj načrta pa je zmanjšati energetsko revščino do leta 2030 in to za več kot skoraj 50%. Ta akcijski načrt pomeni velik napredek pri reševanju energetske revščine v Sloveniji in te ukrepe želimo čim prej izvesti. V akcijskem načrtu so opredeljeni 3 krovni cilji do leta 2030 in so tudi usklajeni s predlogom posodobitve nacionalnega energetskega in podnebnega načrta. Prvi in najpomembnejši, torej krovni cilj, je zmanjševanje deleža energetsko revnih gospodinjstev na nivo 3,8% oziroma 4,6%, kar pomeni skoraj prepolovitev energetske revščine v Sloveniji. Drugi cilj je izvedba naložb na področju učinkovite rabe energije in pa večja uporaba obnovljivih virov energije v najmanj 8 tisoč energetsko revnih gospodinjstvih. Tretji cilj predvideva ciljni kumulativni prihranek energije v energetsko revnih gospodinjstvih v obdobju 2021-2030 in sicer si obetamo prihranke v višini kar 573 gigavatnih ur. Kakšni so ukrepi? Ukrepi v predlogu akcijskega načrta so zastavljeni predvsem dolgoročno, poudarek pa dajemo na kratkoročno izvedbo v naslednjih 3 letih. Do konca leta 2026 tako načrtujemo izvedbo naložb na področju, kot že prej omenjeno, učinkovite rabe energije, večjo uporabo obnovljivih virov energije, predvsem pri energetsko revnih gospodinjstvih. To pomeni več naložb za vgradnjo novih kurilnih naprav na lesno biomaso,
naložbe v skupne ukrepe pri energetski prenovi večstanovanjskih stavb, naložbe za vključevanje energetsko revnih gospodinstv v energetske skupnosti in takšne podobne tudi kombinirane ukrepe. Drugi ukrepi so še tudi pomembni, to so predvsem ukrepi z energetske učinkovitosti, da se bo v energetsko revnih gospodinstvih v prihodnosti porabljalo manj energije, tista energija, ki pa se ne porablja, je pa seveda najcenejša oziroma tega stroška potem ni. S tem seveda izboljšujemo ne samo energetsko revščino, izboljšujemo emisije toplogrednih plinov, izboljšujemo bivalne pogoje ranljivim skupinam v naši družbi, hkrati pa seveda s tem tudi izkorenjujemo energetsko revščino. Akcijski načrt je ključen dokument, tudi zaradi zagotavljanja pravičnega prehoda v nizkooglično družbo za vse, kot tudi za uspešno upravljanje sredstev, ki so za zmanjševanje energetske revščine že na voljo. Za izvajanje ukrepov iz akcijskega načrta v naslednjih 3 letih je namenjeno natančno 38,8 milijona evrov, od tega 27 milijona evrov za investicijske ukrepe učinkovite rabe energije, za večjo uporabo obnovljivih virov energije 5 milijona evrov, ter pa za vključitev energetsko revnih v energetske skupnosti 1,8 milijona evrov in pa za delovanje projektne pisarne z regionalnimi svetovalnimi točkami ter neformalno mrežo za informiranje in ozaveščanje prestavek tega zneska. V obdobju do konca 2026 sta glavna vira 2 in sicer sklad za podnebne spremembe in pa Evropski sklad za regionalni razvoj. Na ravni Evropske unije bomo v naslednjem obdobju do najkasneje 2026 za obdobje 2026-2032 tudi za zmanjševanje energetske revščine na voljo še dodatna sredstva. To so sredstva iz tako imenovanega socialnega sklada za podnebje, kjer je za različne namene za Slovenijo predvidenih dobrih 300 milijonov evrov sredstev, od katerih bo velik del predvidoma namenjenih ravno tem ukrepom iz našega danes sprejetega akcijskega načrta. Glavni izvajalec ukrepov za zmanjševanje energetske revščine je Ekosklad, ki pri nas za skoraj desetletje izvaja programe in ukrepe za zmanjševanje energetske revščine. Prvi takšen večji ukrep letos je nov javni poziv za subvencioniranje naložb energetsko revnih gospodinjstev in sicer v višini 5 milijonov evrov in ta razpis bo objavljen že jutri. Če nakratko povzamem, z akcijskim načrtom za zmanjševanje energetske revščine želimo predvsem v prihodnih letih intenzivno zmanjševati število gospodinjstev, ki se soočajo z energetsko revščino. Želimo s predvidenimi ukrepi akcijskega načrta širiti mrežo vključevanja deležnikov, zagotavljamo dodatna sredstva za vključevanje večjega števila gospodinjstev ter dodajamo nove ukrepe, s tem pa tudi razrešujemo ključne ovire, ki so bile zaznane pri dosedanjem izvajanju ukrepov za zmanjševanje energetske revščine. S temi ukrepi na zadnje želi ministrstvo prispevati k blaženju energetske revščine in na trajen način in ljudem omogočiti, da se zagotovijo topel dom in cenovno dostopno ogrevanje objektov. Krati pa seveda jasno kažemo, da je vlada zelo resno pristopila k blaženju in zmanjševanju energetske revščine. Naj končam, da se ne slepimo, da smo že na konju. Vemo in zavedamo se, da je pred nami še kar nekaj dela, naj pa poudarim, da vlada dela vse, da bi umirila draginjo, umirila inflacijo in omogočila ljudem dostojno življenje. Prav tako dela vse, da bo gospodarstvo delovalo v predvidljivem okolju, ter da bo seveda konkurenčno, kar je seveda najbolj pomembno. Hvala lepa. Hvala lepa, minister. Kakšno vprašanje pri nas? Izvolite. Zanima me, če imate morda, če je to sploh možno, kakšne konkretne izračune, kako se bo to poznalo na gospodinstvih in pa tudi v gospodarski panogi. Kar se tiče energetske revščine, verjetno se vprašanje naše energetsko revščino. Ključen ukrep, ki ga vidimo, je 100% subvencija za energetsko revna gospodinstva, ki bodo rezultirala v nižjih računih za ogrevanje, za električno energijo oziroma za kakršenkoli drug način ogrevanja. S tem seveda pomeni to takoj direktno nižji stroški. Višina prihrankov bo seveda zelo odvisna od gospodinstva do gospodinstva. Namreč zelo je pomembno, ali nadomeščamo trenutno trda goriva ali nadomeščamo naprimer vir zemeljski plin s toplotno črpalko.
ampak za prihranke kumulativno gledano računamo, da bi bilo teh prihrankov na slovenskem nivoju 573 gigavatnih ur. To pomeni skoraj 1% celotne bruto končne porabe v Sloveniji. Hvala lepa. Na spletu ima nadaljavo vprašanje Lucija Kavčič, Demokracija. Izvolite. Dobar dan. Torej, ti ukrepi za zniževanje energetske revščine so predvideni za naslednje leta, ampak zdaj ta trenutek je pa najbolj največje vprašanje povezano z obračunavanjem omrežnine, ki je nov, in s tem se bo nekako zvišala cena električne energije, predvsem za revne. Pa tudi način obračunavanja je precej zapleteno, narejen za običajne ljudi. Kako imate predvidene kakšne ukrepe v tem trenutku, ki bi blažili to draginjo zdaj, ta trenutek, in kam se lahko ljudje obrnejo, če bi hoteli pomoč pri razlagi teh omrežnine, no, novega načina izračunavanja. Hvala. Hvala lepa za vprašanja. Sem si zapisal, grem po vrsti. Zdaj gre za ukrep spremembe koncepta zaračunavanja omrežnine pri zaračunavanju električne energije na mesečnem nivoju. Kot veste, je pristojen in pa neodvisen organ za določitev omrežnin in tudi tarifnih postavk v Sloveniji Agencija za energijo, to je energetski regulator. Vlada ima tukaj zelo omejene pristojnosti. Proces se je začel že leta 2020, torej pred in pod okriljem prejšnje vlade. Gre za spremembo koncepta, namreč danes imamo že več kot 20 let, pa precej več, star tarifni sistem, ki ne omogoča uspešnega zelenega prehoda. Nov koncept omrežnine gre pa v pravo moderno smer. Kot ste pravilno ugotovili, res je, nekaj sprememb je, ampak še vseeno imamo danes vsak dan načeloma samo dve tarifi, po novem bomo imeli pa tri. Torej, ne gre za bistveno spremembo na nivoju enega dneva. Vaša trditev ne drži. Po podatkih, ki jih je Agencija za energijo objavila večkrat v vseh medijih in tudi na svojih spletnih straneh, obstaja posebna spletna stran, ki so vsi izračuni že objavljeni, pomeni predvsem ta ukrep v dobrobit energetsko revnim gospodinstvom. V poprečju bi se moral, če ne bomo spreminjali energetskih navad, znižati mesečni račun, ne povišati. Tako da lahko to preverite direktno pri Agenciji za energijo ali pa da si to vrstne izračune pridobite direktno na njihovem spletnem kalkulatorju. Še eno vprašanje, razlog. Razlog je, kot sem rekel, zeleni prehod in pa, da se mnogo gospodinstvo želi prilagajati, nekateri se že prilagajajo in zato niso nagrajeni. Nov način omrežnine bo za vsa gospodinstva, govorim v poprečju, ne za vseh 900 tisoč gospodinstv, ampak v poprečju pomenil nižje račune in ne više. To so podatki, ki so jih zagotovili iz Agencije za energijo. Res pa je, da tista gospodinstva, ki se bodo pa malo prilagajala, na primer, da bodo imela avtomatsko povezljive toplotne črpalke ali na primer, ko se bo čedalje več gospodinstvo odločilo za elektrifikacijo voznega parka, da bodo polnali takrat, ko omrežje dopušča ali so cene nižje, pomeni to bistveno znižanje mesečnega računa. Danes te možnosti sploh ni in šele z novim načinom omrežine bo ta možnost dana. Kot pa rečeno, gre pa za ukrep, ki se je začel 3 leta nazaj pod prejšnjo vlado. Sam sem se na ministrstvu soočil s tem projektom in menim, da je strokovno dovolj utemeljen. V energetskih krogih ga dobesedno vsi deležniki podpirajo. Kar smo pa naredili v tej vladi že je pa, da smo tudi zaradi daljšega časovnega obdobja, da se ga lahko ljudje seznanijo, zaprosili regulator, da premakne uvedbo sistema iz 1. marca 2. leta na 1. 7. Tako da vaša ugotovitev, da to že velja, ne drži. Šele 1. 7. leta 2024 je prvi možen datum, ki bi se ta sistem uvedel,
ampak še takrat se morajo 3 mesece prej določeni pogoji izpolniti. Če pa ti pogoji ne bodo izpolneni, se pa lahko zgodi še kakšen nov premik. Vse z namenom, da bomo lahko vsi dovolj vnaprej informirani in s tem seveda vplivali na svojo porabo, na svojo obliko porabe in s tem tudi seveda si zagotovili nižje mesečne račune. In to je ključ. Najlepša hvala, minister. Ni več vprašanj. Tudi na spletu ne. Hvala lepa, uspešen dan. Hvala lepa. Zdaj pa bo z nami ministrica za digitalno preobrazbo Emilija Stojmenova Duh, ki bo pojasnila, zakaj nekatera spletne strani zjutraj niso delovale. Ministrica, izvolite. Najlepša hvala. Danes zjutraj, okoli 9. ure, je na državnem komunikacijskem omrežju HAKOM prišlo do zastoja v delovanju omrežnih stikal, kar se je odrazilo v nedelovanju spletnih strani, pošte in tudi telefonov. Tako smo pristopili k iskanju napake in odpravi vzrokov s pomočjo zunanjih strokovnjakov, ki skrbijo za vzdrževanje omrežja HAKOM. Spletna mesta državnih inštitucij, državnega zbora in tudi sodišč že nekaj časa ponovno delujejo nemoteno. O razlogih za zastoj v delovanju sistema poteka temeljita preiskava. Po dosedaj znanih informacijah ni šlo za varnostni incident, torej ni šlo za kibernetski vdor. Vsem državljanom in državljankam in vsem sodelavcem in sodelavkam v državni upravi se za nastale nevšečnosti iskreno opravičuje. Hvala lepa, ministrica. Kakšno vprašanje izvolite? Le, majce nesta. Zanima me, koliko časa torej niso delovale in kakšne ukrepe morda ste sprejeli, da se zaščitite pred temi napadi v prihodnje? Približno 2 uri niso delovale spletne strani in ostale storitve. Kot rečeno, zdaj poteka temeljita preiskava, kaj je šlo na robe, takoj, ko se bo ugotovilo, zakaj je prišlo do te tehnične napake, potem pa bomo tudi prevzeli vse potrebne ukrepe. Se pravi, ni šlo za hekerski udar? Ne, po dosedaj znanih informacijah ni šlo za hekerski udar. Še kakšno vprašanje prek Zooma? Ne. Kot kaže, ni več vprašanj. Ministrica, hvala lepa. Hvala. Srečno delo. Zdaj pa bo z nami še zadnji sogovornik. In sicer minister za vzgojo in izobraževanje Darjo Felda, ki ga mnogi nestrpno pričakujejo. Izvolite. Hvala lepa. Torej, vlada je danes končno sprejela tudi spremembe zakona o osnovni šoli. Predlog prinaša mnoge novosti, med ostalim na področju nacionalnega preverjanja znanja, razširjenega programa, pravic učencev pri šolanju na domu, obveznih tujih jezikov in izobraževanja učencev s posebnimi potrebami. Če začnem z nacionalnim preverjanjem znanja, predlog umešča nacionalno preverjanje znanja tudi za učence 3. razreda. Obenem pa ima tudi možnost, da se dosežki nacionalnega preverjanja, ki so v 9. razredu, poštevajo kot eno izmed meril za izbiro kandidatov v primeru omejitve vpisa v programih srednješolskega izobraževanja. Spremenjeno besedilo zakona prav tako vsebuje prenovo koncepta razširjenega programa osnovne šole. Predlagane spremembe namreč opredeljujejo, da se doslej veljavni elementi razširjenega programa, to so podaljšano bivanje, dopolnilni in dodatni pouk, individualna in skupinska učna pomoč, pa tudi neobvezni izbirni predmeti, vse to skupaj torej se preoblikuje za izvajanje vsebin z področja gibanja, zdravja, kulturne in državljanske vzgoje, pa tudi za vsebinami z področja učenja, preko tega vseživljenjskega učenja. Učenci se v ta program seveda vključujejo prostovoljno. V praksi to med drugim pomeni, da se neobvezni izbirni predmeti, ko bodo postali del vsebin razširjenega programa, po novem ne bi ocenjevali več. Šola bi ob veljaviti zakona program lahko izvajala pred poukom, med njim ali pa po pouku. Poudariti je potrebno, da je šola učencem 1. razreda dolžna ponuditi omenjene vsebine pred poukom in po njem, in sicer v tem smislu, da se otrokom v tem smislu zagotovijo strukturirane dejavnosti v smislu zagotovenega nekega varstva, ki bi bil strukturiran. Novela zakona ob tem uvaja tudi obvezni 1. tuji jezik v 1. razred osnovne šole na podlagi izvedbe poskusa namičovanja tujega jezika v obveznem programu in preizkušanja koncepta razširjenega programa v osnovni šoli. Je bila v praksi preizkušana ta uvedba že kot obveznega predmeta v 1. razred in ugotovljeno je bilo,
da k pouku prvega tujega jezika že v šolskem letu 16-17 vključeni kar 92,73% učencev, delež pa se je vsako leto tudi povečeval. Tako je tudi že v tem šolskem letu pouk tujega jezika neobveznega izbirnega predmeta obiskuje kar veliko, torej praktično vsi učenci. Sprejeli smo tudi spremembe na področju izobraževanja na domu. Tu pomeni, da med ostalim bodo zagotovljeni enakovredni izobrazbeni standard za učenci, ki se že izobražujejo kar v šoli. To pomeni, da bodo morali učenci, ki se izobražujejo na domu, ponovem upravljati izpite iz vseh predmetov posameznega razreda. Starši bodo po spremembi zakona prav tako morali napovedati izobraževanje na domu do 16. avgusta in ne do 31. avgusta za prihajajoče šolsko leto. Uvaja se tudi možnost prekinitve izobraževanja na domu med šolskim letom in s tem vključitve učenca v izobraževanje na šoli. Novost je tudi ta, da se bodo tistim učencem, ki bodo pri ocenjevanju neuspešni, pravice izobraževanja na domu lahko omejile. Uvajajo se tudi spremembe na področju izobraževanja otrok s posebnimi potrebami. Sprememba zakona namreč uvaja pouk slovenskega znakovnega jezika in jezika gluhoslepih. Ob tem so v predlogu zakona opredeljene tudi druge sistemske spremembe pri izobraževanju učencev s posebnimi potrebami in izobraževanju teh učencev. Sprememba zakona med ostalim omogoča organizacijo počitniškega varstva za otroke s posebnimi potrebami in s tem rešuje problematiko težavnejšega vključevanja otrok s posebnimi potrebami v neke ostale organizirane oblike varstva. Na novo se ureja možnost podaljšanja statusa za 3 leta za učence, ki obiskujejo program osnovne šole z nižjim izobrazbenim standardom. Zakon tudi podrobno ureja problematiko izobraževanja na domu za učence s posebnimi potrebami, ki je do sedaj urejena zgolj s pravilniki. Ureja se namreč možnost bolj prilagodljivih oblik takega izobraževanja. Najlepša hvala.